Alexa. Ne se pustiti zdaj zmes, ne, ker zdaj štartamo tle na Viču. In zdaj se še vozimo do Tržaške, pa gremo pa na Tržaško, a ne? To je pa Roger, ki bo tudi tam na pikniku. No, še eno križišče, tudi moramo zaviti, zdaj spet levo. Se mislim, da je dost jasno, ne? Ig. Če boste na svoji poti na Iški Vinger srečali traktor, ga morate seveda počakati, ne? Da ne bi slučajno izsiljevali. Ali pa motorista, da se ste traktor. Najbolj je to tak cajt, ne? Da je sezono košnje. A ne? No, gremo naprej. Zelo pomembno, da ne vse tle kakih bideri delali, to je prednostno in vi grete naravno se in je nujno treba pogledati na desno. Speli smo na piknik plac, lejte, takole je tablo obesena. Ni da ni, ne, ne moreš valiti, v glavnem tlele, tenis, igrišče, prostor za piknike. Tlele noter bolj zavijete levo, ne? Dobrodošli na piknik placu.